Ko se po več letih vrneš iz daljnega sveta, spoznaš, da doma več nisi doma. Še malo pa se boš pobral in tvoj stol prazen bo ostal. Saj je doma, zdaj vse drugače in zate doma ni nič več domače. Mama več nima nobene moči in molči in se zetu in hčeri vsem podredi. In tudi tvoj preljubi mlajši brat, ki te je imel tako strašansko rad, molči in ustrajno gleda v stran. Tudi njemu si postal neznano. Ker si predolgo bival v tujini, tujec postal si v lastni družini. Zato doma nikoli več doma ne boš. Doma sta doma, zdaj sestra in njen mož. Tebe pa doma več ni. Ti pojdi med svoje, tuje ljudi.